Zdaj pa bo. Torej, en lep dober večer vsem. Hvala, da ste prišli v tako velikem številu. In bom kar nadaljevala, kjer smo zadnjič prenehali. Takole bomo rekli, kot smo se že dogovorili, da bo naše osrednje zanimanje veljalo najpomembnejši temi muzeološki, ki je prav zaradi svojih značilnosti začelo širiti se področje muzejev in muzeologije na širše področje varovanja kulturne dediščine, se pravi izven muzejev. In to je bil tisti prelomni trenutek, ki pomeni dejansko tudi pojav sodobnega muzeja kot medija, kar smo že velikokrat pravzaprav tudi poudarjali. Skratka, tudi današnje predavanje je posvečeno predvsem vprašanju muzealnosti. In sicer, seveda, se ves čas dejansko nanašam predvsem na bazično delo, to je seveda Ivo Marojevič, imate ga vsi v rokah. Gre pa predvsem ne, da bi zdaj nekaj novega odkrivali, ampak da bi znotraj tega se pogovarjali o temi. No, in Marojevič na podlagi prejšnjih raziskav, predvsem seveda stranskega, pa tudi drugih, potem je tudi Menši veliko doprinesel, ne, dejansko pravi, da je muzealnost, to je tisto, kar smo že zadnjič označili, kar je lastnost nekega predmeta. Kajti nima vsak predmet muzealnosti tiste značilnosti, zaradi katerega ga na koncu sprejmemo v muzej kot nekakšen dokument, ne, kot tisto lastnost, ki je, ki nam, iz katere potem izhajajo vse zgodbe, vse, kar gradimo okoli njega, kar more biti zaobjeto v dokumentaciji in na kateremu delu pravzaprav potem tudi sloni interpretacija in iz česar izhaja tudi vsa komunikacija. Ja, prosim. A bi lahko rekli tukaj, da je analogno temu pravzaprav terminu muzealnost, ne, tudi termin pomen dediščine sploh, ne, to se pravi, na splošno, da sploh gre za dediščino, ne. Ker, ja. Točno tako, Jelka, ne, se to prenaša potem Marojevič točno potem na vso dediščino, ne, in razširja. Ja, ja, pomena, ne, ker če nekaj nima svojega pomena, pravzaprav niti ne sprejemamo kot dediščine ali pa ja, nekaj kot takega, ne. Zaprav, on trdi, ne, da muzealnost je dokument neke druge realnosti, se pravi, zdaj govorimo z vidika muzeja, ne, in ko pride ta predmet v muzej, lahko rečemo, da je dokument, ampak zdaj katere, ne? In sicer to smo že zadnjič gledali, ko smo izhajali pravzaprav iz študij materialne kulture in iz arheološkega področja, ne? Smo rekli, kakšne pomene so včasih imeli predmeti, če se spomnite, ne? In tako dalje, da ne bomo zdaj ponavljali. In pravi takole, ne? V sedanjosti je ta predmet, na tle imamo te bronaste skulpture iz Benina, ker smo se zadnjič tudi o tem govorili, ne, pravi, v sedanjosti je ta predmet preprosto v muzeju dokument neke preteklosti. Recimo, če gremo takoj na ta Benin, je pač prvič dokument neke tistega stanja, v katerem je nastalo, kjer je potem bilo shranjeno, kaj je takrat pomenilo temu, za kogar je bilo, za naročnika, za izdelovalca, za celotno skupnost, recimo, ne. Ampak je prav tako dokument preteklosti, ko Angleži pravzaprav Benin oplenijo in požgejo to kraljevo palačo in odnesejo vse predmete v Britanski muzej. In v muzeju je dokument
realnega sveta, se pravi tistega zunanjega sveta, ki je obstajal. Oprostite, ne, v tem primeru bi lahko rekli, da je to tudi dokument pravzaprav britanskega imperializma. Ne. In naprej v prostoru pa je dokument nekega drugega prostorskega odnosa. In v samem temu predmetu, ga pač tudi jaz premalo poznam, ne široko, ne, ampak seveda se iz tega predmeta, brez dvoma, iz same zgodbe, tudi iz tehnologije, iz načina izdelave in tako dalje in tako naprej, pravzaprav lahko izbiramo, ne, v kakšnem odnosu je bilo ljudstvo Benin do ostalih kultur, kakšnem je recimo bilo tudi z Britanijo in tako naprej. Skratka, ta prepletenost je zelo pomembna. Zakaj? Zato, ker ko dobimo predmet v muzej, največkrat se sami veste, vsi, ki v muzeju delate, obtičimo predvsem v tistem materialnem opisu, ne? Dejansko pa pravzaprav predmet po svojih dimenzijah te muzealnosti, se pravi, nosilci muzealnosti, to spet ponavljam že od zadnjič, ne, sta oblika in material, iz katerega je narejeno. Ne. Če tega ni, ni seveda predmeta in nima muzealnosti. Muzealnost je pa pravzaprav nekaj, kar predmet pridobi v spletu teh nekih družbenih okoliščinah. Ne. Ja, pravi, Stranski je že leta 70, to gre res. Pa računajte, ne, 30 in 20, 50 let, ne, pravi muzealnost je tista plat stvarnosti, ki jo lahko spoznamo samo prek človekovega odnosa do sveta. Ne. Ups, ne, da smo pa daleč od muzejev in daleč samo od muzeologije, ne, pravzaprav, skrati pa on trdi, ne, da je to bistvo, ne, da je muzealnost temeljni predmet raziskav in spoznavanj znotraj muzeologije. Se pravi, nenadoma se je ta pojem pravzaprav popolnoma razširil, odprl, ne, in je šel daleč izven muzejev. Ne. In od tega trenutka dalje pravzaprav se rojeva misel, a ne, seveda skupaj z novo muzeologijo na zahodu, skupaj z ekomuzejem, ki se rojeva, pravzaprav se rojeva misel in ideja muzeja izven muzejskih zidov. No, in to bomo skušali pravzaprav pojasniti. Ne? Pravi, ali je s tem se pojavi vprašanje, za katerega muzealci niso ravno navdušeni ga slišati. Ne? In sicer to, kar je Jelka takoj rekla, ali je muzej malce drugače, no? Ali je muzej nujen za procese muzealnosti? Ne, ni. Ne? In sicer lahko potekajo, ne, te komunikacije, ne, kajti kulturno sporočilo je pravzaprav tisto sporočilo, v katerem je skrito in v katerem je v jedru pravzaprav je muzealnost nekega predmeta, ne, ta lastnost, ki daje lastnost predmetu, oziroma iz katerega izhaja potem tudi sama komunikacija. In ta poteka lahko v prostoru predmetovega izvora, konteksta. Če gremo nazaj, recimo v kraljevo palačo Benin, vzamemo ta predmet, v kraljevi palači najbrž bi danes ne bila to, ali pa bi bila, ampak bi bila recimo odprta za javnost, bi bila, verjetno je tudi takrat služila, ne, v 19. in drugi polovici 19. stoletja, ne, preden so to vse izropali in požgali, verjetno je služila neki javnosti, ne vem, ali vsej, ali omejeni, ampak vendarle lahko rečemo, da je v tem predmetovem izvornem kontekstu potekala pravzaprav najbolj popolno kulturno sporočilo, ne, znotraj te komunikacije, najbolj izvirno, ne. Vse tisto, kar poteka danes znotraj muzeja, je omejeno, in sicer z načinom interpretacije seveda zahodne družbe in tega konteksta, ki je znotraj muzeja. Ja. Predmet pa pač ostaja dokument časa in družbenih odnosov, ki jim je bil priča. In že spet, ne, vidimo, vračam se k sliki, ne, da pravi tisti
izvorni komunikaciji in pomenu, ne, ki rečemo muzealnost, pravzaprav se danes obešajo brez števila vprašanj, ki smo jim bili tudi priča. Ali se bojo, ali imajo pravico Angleži, da to obdržijo v svojih muzejih, ali si želijo ljudje, da bi se vrnilo v izvorno področje, ali je etično, ali je stvar in tako naprej in tako dalje. Ne? Se pravi, izrazito ta muzealnost se širi in dobiva nove in nove pomene. Ne? Kajti predmet je vsemu temu priča. Ne? In pa seveda z izvornem okolju še dodaja tukaj Marojevič, ne, pravi, je predmet dokument lastnega zgodovinskega prostora. Se pravi, resnično vidimo, kako je posekano s tem, ko ga trgamo iz nekega izvornega prostora. Jasno je, da nekaterih stvari nikoli več ne bo mogoče vrniti in je to, mislim, to je neumna ideja, ampak rekla, ne v tem primeru, ne, to bo treba, verjetno bo prihodnost še kaj odgovorila, pa nisem mislila zdaj samo na vračanje predmetov, mislila sem predvsem na ta proces dediščinjenja, ki je čedalje bolj vprašljiv v sodobnem času in tudi, rekla, samo vprašanje, kako ohraniti izvorne kontekste z načinom, tako kot priporoča ekomuzej, pač z načinom življenja cele skupnosti v izvornem prostoru. Ne? No, tlele, da ste takoj prepoznali, profesor Tomislav Šola, ki k temu dodaja, ne, to, kar smo že prej, kar je profesor Pirkovičeva že prej omenila. Ne. Recimo on pravi takole, širjenjem pojma muzealnosti na področje dediščine, pravi na izvorni prostor, ne, je muzeologija vstopila na dediščinsko področje. Se pravi, razširila se je, zlila se je, postale so zabrisane meje in pravzaprav predpostavlja aktivno sodelovanje. No, to je zdaj ta schema. Grozno sem razmišljala, kako ne izbrišem, ker je bila ena bela črtica oziroma kako ne rišem, ampak nekako mi je uspelo. No, to je schema, ki je tudi bila objavljena v malce drugačna, ne, v knjigi Uvod v muzeologijo in to je tisto, o čemer danes zelo resno pravzaprav razpravljajo. Ne, ta, kako kakšni so odnosi, a ne, ki med dejavnosti z področja kulturne naravne, varovanja kulturne naravne dediščine in pa muzejske dejavnosti. Neločljivo povezani. Ne. Bi lahko rekli, da prehaja verjetno v prihodnosti v en sam proces. Reči je. Ja, ja, no, zdaj, če boš, če kdo govori z naravovarstveniki, ne, pa omenja to, pa pokaže kako je schema, ne, bojo tako rekli, ne, mi se ne ukvarjamo z naravno dediščino, mi se ukvarjamo z naravo, ne. Okay. In potem ne znajo povedati dobro, kaj je to potem, ali to je celotna zemlja, ali kaj pa še vesolje zraven, se to je vse narava, ne, pa še človek je tudi narava. Tudi, ja. Ne. Ampak oni pač potem rečejo, ja, to so naravne vrednote, to sprav vrednotijo tudi, ne? Ampak kdo vrednoti? Ja. A to bokovi pa medvedi počnejo? Kako to gre? Ja, ja, dejansko. Pri nas so se tako zaštrikali v to terminologijo, ker so hoteli biti drugačni od varstva kulturne dediščine, ne, takrat, ko smo šli na razen tistega nesrečnega leta 95, da so svoje termine uvedli, ne, ki jih niti recimo IUCN ne prepozna. IUCN kot recimo sestrska organizacija ICOMOS-u pa ICOMU, ne. Za varovanje, za interpretacijo, ne? Ja, za varovanje, ja. Naravne dediščine. Ja, ja, ja. Ne, se temu se da drugačne, da reči. Se tudi poznamo konvencijo o varstvu svetovne kulturne in naravne dediščine. Se tudi UNESCO govori tako in vsi, ne?
Ampak UNESCO je prepoznal, da je dejansko s tem, ko nismo več nekako povezani z naravovarstveniki, ne, začel uvajati projekte in metode, kako spet povezati obe področji. Ne. Tako da imajo lep naslov temu, ne, da rečejo temu Culture Nature Journey, zapravo potovanje, skupno potovanje narave in kulture, ne, če poenostavim. Ker govorijo ravno o tem, ne, da iz teoretičnega stališča in potem tudi na področju dejavnosti bi morala te dve področji tesno sodelovati. Ja, jaz mislim, da je to zelo, zelo očitno, pravzaprav prav na področju arheologije, ne? Ker razumeti neko najdišče, pa potem seveda tudi posamične najdbe, kakorkoli katerekoli dejavnosti, pravzaprav je vprašanje predvsem celotnega izvornega okolja, ne? In seveda povezave z naravnimi dejavniki. Ampak meni se zdi to jasno, ne? Kakor hitro definiramo dediščino kot vrednoto, potem seveda smo v družbenem področju, a ne, da ne govorimo o čem, ampak predvsem na kulturnem, a ne, in je tudi narava, ne, pojem narava je kulturni pojem pravzaprav, ne. Sami grede, v sredo bo IKOMOS imel posvet na temo ob letošnjem dnevu, svetovnem dnevu spomenikov in spomeniških območij. Glavna tema bo Kras, ne, in Ja. pač to, kar se zdaj dogaja tam v zvezi s tem po požarnih ukrepih, ne, ki jih vodijo gozdarji, ne da bi karkoli premislili, kaj to pomeni za dediščino tam. Ne. Tako da ste vabljeni, no, če kdo želi, bo v živo, hkrati pa tudi zelo hibridno po Zoomu. Okay. Poglejte na spletno stran IKOMOS Slovenije, pa boste Si dobili lahko pošljemo najbrž vabilo, zdaj je prišlo, glih link. pred pol ure še eno tisto, ne? Fino. Ja, vsekakor. Dobro, ne, tako da, kot vidite, ne, pravzaprav ta težnja, ne, ki je zelo povezana z heritološko teorijo, pravzaprav gre k povezovanju stvari, medsebojnem povezovanju. Dobro, in rekli, zdaj, če pogledamo, a ne, zdaj, zanimivo, ne, če bi, muzealci so tukaj tudi zelo za okopi svojih muzejskih zidov, a ne, zelo. Rekla, pravzaprav takole, ne, pravijo teoretiki, a ne, muzealnost, je prav tista značilnost muzejskega predmeta, a ne, ki ga definira, je najbolj očitna v tistih predmetih, ki so muzealizirani znotraj objektov ali v okoljih, kjer so popolnoma ali deloma muzealizirani v rabi aktivne komunikacije in interpretacije njihovih dokumentarnih in drugih vrednot. Ne? Da pravi, torej v svojih primarnih, ne, kontekstih, to so cerkvah, gradovih, arheoloških najdiščih, no in navsezadnje tudi v muzejih. A ne? Ampak v muzejih je to že seveda gre za sekundarni kontekst. Ne? Tako da vidimo, da dejansko moramo razširiti to svoje obzorje, dojemanje neke muzealnosti. Ja, in ker sem danes nameravala pravzaprav govoriti, oziroma celo predavanje je namenjeno temu, a ne samo današnje, ampak cel ta sklop, identiteti, predmetni, sem seveda tudi dala nekaj izhodišč o tem, kako predmetovo identiteto pravzaprav lahko prepoznavamo. Kaj je to sploh identiteta, ne? Pri predmetu jo prepoznavamo kot skladnost materialnega in duhovnega, ne? Se pravi, tista muzealnost, ki jo nosi s sabo, ki je povezana z materialnim svetom, ampak ne samo predmeta, temveč tudi celega izvornega prostora. Ne? Se pravi, imamo takoj tri dimenzije. Ne? Se pravi, čas,
ko je predmet bil v uporabi, delovanju, če hočete, prenehanju delovanja ali pa vhodu v muzej, muzealiziranja. Skratka, imamo takoj cel spektr časov, predmetovih časov. Prostor, ne, njegovega nastanka, izhoda, če hočete, tudi samega konceptualnega nastanka, ne, ni nujno isti kot produkcijskega, rabe, ponovne uporabe in tako naprej. Ali pa kam je, recimo, kam so prišli te predmeti iz Benina, ki so muzealizirani. In seveda družba, spet družba, kjer je koncept nastal, nastanek, material, raba in tako dalje. Ne. Se pravi čas, prostor in družba. No, in ker je, to sem izbrala že prej, Matjaž, če pogledamo, ne, recimo, zakaj so tako pomembne, ne, ta izhodišča? Zato, ker nam omogočajo, da smo pozorni na nekatere stvari, ki bi sicer ne prišle do izraza. Ne. Čas gotovo, ne, kje je nastalo, prostor bi tudi verjetno takoj pravzaprav lahko ugotovili Egipt ali pa ne vem, zdaj, katero najdišče in tako naprej. Ne. Ampak znotraj tega seveda tudi družba, kateri stratum, kdaj, katero in tako dalje in tako naprej. Ne. Mogoče je tukaj še najmanj problematično, ampak veliko krat nas te identitete opozorijo na to, recimo, ko recimo prav pri družbi pridemo vedno znova na isti stratum in izpuščamo neke segmente nekdanje družbe, pa spet, oprostite, Egipta, ne, gremo k času. Ne. Čas, predmetni čas, ne, se seveda največkrat navezuje na preteklost, enako na sedanjost, ne, na vprašanje, ali je bila ta najdba v resnici, najdena tam, kjer je razglašena, da je najdena v neki delavnici, ne, kiparski, in rekla, ali je vprašanje izvornosti, vprašanje prihoda v Berlinske muzeje in tako dalje, ne, se pravi preteklosti, sedanjosti in seveda tudi prihodnosti, ne, komu bo pripadala ali jo bo potrebno mogoče pa kdaj tudi vrniti. Ne? In seveda istočasno, ne, s časom so predmetno trajanje ali trenutnost, ne? Ne, to so zelo pomembne, ne, pri prepoznavanju neke identitete ponavljanja in pogostnost ponavljanja, sekvence. Mogoče ne pri temu, ampak bom rekla pri nekaterih, to je za recimo sigurno za arheologe, pa tudi za druge, recimo za etnologe, je zelo pomembno, ne, kako se ponavljajo neki predmeti v rabi in tako naprej. Daj, a smem tukaj to pripomniti, da pri nepremični dediščini ne govorimo toliko o identiteti predmeta, ampak o avtentičnosti. Ne, treba je ugotoviti pri vsakem objektu, ki ga preučujemo ali pa kakorkoli, ne, kateri so avtentični deli. Ne. Zdaj, to je v teoriji recimo še zgodnega 20. stoletja pa pol nekje do 60-ih, 70-ih let je bila to glavna tema, ne. Avtentični deli in dodatki, ki niso avtentični. Ne. Danes malo drugače gledamo na to, zato ker moramo upoštevati vsa obdobja, ne. Tudi tiste dodatke ali pa odstranitve, ki so bile izvršene potem, ki je bil original že nekako v uporabi, kakorkoli. Skratka, avtentičnost je zelo vprašljiva zadeva. Tam mi glede, se spomnim, ko sem začela svojo pot, recimo na področju konzervatorstva leta 85, in so me dali v komisijo za Ljubljanski grad. Ne. In ta pred to komisijo sem jaz potem izjavila, da je treba zelo paziti na to, da se bojo ohranile samo avtentične sestavine gradu. Ne? Ker so me tako pač učili kolegi in v šoli in tako naprej. Ne? Pa je potem, ne vem, kdo misli, da bi bil Mušič, je bil takrat v komisiji, pa rekel, a znate povedati, katere so tukaj avtentične sestavine? Pa sem bila kar
Ja. Ja, zanimivo, ne? To so pa razlike, no? Ja, se tudi pri pravzaprav o avtentičnosti bi tudi lahko zelo veliko krat se pogovarjali okoli arheoloških predmetov, no, muzejskih predmetov, oprostite. A ne, bi rekla, no. To se ve, da pri arheoloških predmetih je avtentičnost v muzeju lahko vprašljiva, ne, zato, ker vemo, da se je veliko ponaredkov tudi ne, v muzejih. Ja, prvič to, drugič recimo pri železnih predmetih je že več dodanih mask kot originalnega železa po nekem času, a ne? Tudi to. Ne? Tako da recimo tukaj ta, ki pravi prav v teoriji, ne? Če ni materialnosti, pravzaprav nimamo več avtentičnega predmeta, ne? To je zelo jasno, ne? In veliko krat mi kar precej dodelamo za razne. Ampak, ne, skratka, lejte, zelo veliko razmislekov se odpre pri teh izhodiščih. No. Ampak to je ta razlaga, ne, da pri dediščini je, ali je recimo, če najdemo ladjo Argo, ne, Ja. ali je avtentična ali ni, ne? Ker vemo iz mitologije, ne, kaj se je z ladjo Argo dogodilo. Ti lahko razložiš, Verena. Ja, Ko so krenili na pot Argonavti, ne? so jo potem seveda po So morali stalno nekaj popravljati, spreminjati in tako naprej. ja. Skratka, ko so se vrnili nazaj, ni bila več to ladja Argo, ne, ampak je bilo nekaj drugega. To me spominja na japonske templje, Ja, azijske templje. no, zato so tudi Japonci recimo zelo nasprotovali v UNESCO, ne, temu načelu avtentičnosti, ne, ker Ja. za njih je avtentično to, da je na avtentičen način obnavljano in vzdrževano. Ne? Zapravo, ta nesnovni vidik je veliko bolj pomemben kot ta snovni. Ja, res je, res je. Ok, gremo na prostor. Ne, tle treba pa seveda vedno potem razmišljati teh mikro in makroprostorske elemente, ne, o naravnih, kultiviranih, urbanih, ruralnih in drugih prostorih, a ne, in kako z svojimi značilnostmi vplivi učinkujejo na določitev pojma identitete. Ne. Tle imamo pač 18. stoletje, neko opremo in tako dalje. Ne. Kako pravzaprav, ne, kam sodi kaj. Ne. Tako da, dobro, tle se ne bi ustavljala prav dolgo. No, in ta tretja kategorija, družbene kategorije, ne, ki pa zajemajo državni, javni, nacionalni, zasebni prostor, recimo, ne, ki opredeljujejo posameznika, skupina, nacijo, razred in tako dalje. No, recimo, sem poiskala, ker smo glih za veliko noč, ne, upam, da ste jih že siti, ne, pirhov, ampak recimo, ne, v etnografski muzej, ne, v Ljubljani hranite čudovite madžarske pirhe iz Prekmurja. Ne, se pravi, Verjetno so tukaj recimo ravno pri pirhih, ne, se ne gre samo toliko za družbeno skupino, kamor to pripada, ne, ampak gre predvsem za to duhovno komponento, ne, brez katere sploh ne moremo razumeti. Absolutno, ne? In prav to nam omogoča, ne? Recimo, ali je zasebni prostor, ali je kljub temu nek javni, ali in tako naprej, in tako dalje. Saj jaz mislim, da tega ni treba prav na dolgo razlagati. Se pravi, da so identitete, to pa je zdaj tisto, kar je pomembno in se mi zdi fajn tudi, da govorimo. Ne? Identitete pa lahko so samo nakazane, recimo, samo potencialne. Ne? So v strukturi dediščine lahko izražene in določene z eno od metod interpretacije. Ne, temu se pa ne moremo izogniti. Ne? In v praksi ne morejo nikoli biti enopomenske ali izključujoče. Ne, to pa je zdaj res tisto pomembno, kar tudi s teorijo utrjuje to zahtevo po več izhodiščih pri interpretaciji, ne, kjer je treba osvetliti več različnih teh vrednosti. Ne. In pa
Zanimivo tudi je lastnost identitet, predmetovih identitet, da imajo sposobnost združevanja in pridruževanja, da se prehajajo, bi rekli, da so meje zabrisane, in da se vsaka kljub temu potem lahko še zadrži svoje značilnosti in da pogosto nastane nova kvaliteta. Dajmo pogledati. No, to je krasna slika. Upam, da vam bo všeč. Sem iskala pod Vikingi, ker privzemajo. To je res zelo dobro poudarjeno tukaj, ker seveda je to zelo popularno. Seveda se prebivalstvo praktično se na nekaterih koncih na severu ni zamenjalo, je od prazgodovine naprej. In seveda, ko hočejo prevzeti, tale možakar je prevzel, seveda to, jaz bi rekla, res kulminira in pogosto nastane nova kakovost. Odlično No, pove. sedaj tukaj je dokaz, kako so bili dobri morjeplovci, kako se ti bo reče. So imeli kar na iPhone-ih že kompas. Dobro, dobra slika, in zelo lepo pravzaprav kaže, čemu lahko služi dobra interpretacija, No, še eno, da to je pa tudi pomembno spoznanje, da identiteta, ki nastaja v stiku z dediščino, v muzejih in galerijah in muzejskih in dediščinskih prostorih, je zelo raznovrstna, se dopolnjuje in nadomestljiva za celotno človeštvo. Tlele, mogoče prosim še za kakšen komentar, recimo, tale pojma nimam, odkje je vzeta slika, ampak kaže seveda to klasicistično stavbo ali pa recimo nekaj podobnega. Lucija, mogoče Jelka lahko kaj Ne vem, pokomentira. odkje to je. To je lahko kjerkoli, ne vem, v Italiji, Veliki Britaniji, Ali pa v v Ameriki. Združenih V Ameriki, ja. državah, ja, Ja, kjerkoli. ampak tudi v Aziji, bi V komod Aziji lahko te bi kolonialne stavbe srečal, in ki to. kaže, to identiteto, ki je bila res, o tem smo tudi veliko govorili, saj pri arheologih, recimo, kako z odkritjem Pompejev, z odkritjem raziskovanjem klasične Grčije, pa z Winkelmannovimi teorijami, pravzaprav ta svet privzame to podobo in oblikuje potem, rekla, celotna mesta in tako dalje in postane del, trden del izobrazbe in s tem tudi identitete zahodnega sveta in sodobnosti. Pravi, v resnici je nenadomestljiva. In tukaj je tudi tista formula, ki bi jo morali mi ob vsakem koraku pravzaprav zagovarjati, da dediščina ni nekaj, kar je strošek, ampak je dejansko pravzaprav temelj. Kako že pravi UNESCO, tako pomembno kot zrak in voda za obstoj človeštva, v tem smislu. No, gremo malce v naše muzeje. Pravi, muzeologija lahko rečemo, da preučuje identitete kot del muzealnosti. In se gremo vprašati, se pravi, tiste oblike, ki jih je mogoče izraziti in oblikovati z interpretacijo dediščine in pa v komunikaciji. No, tlele vas takoj pokličem in vas vprašam, kako je interpretirano in kako izrazimo identiteto pravzaprav vaške situle. No, prosim k diskusiji nocojšnji, živahni, v njej se krešejo mnenja. Kaja, če si še tukaj, Jana, arheologinja, koga še imamo? Še nekaj se nam jih je pridružilo. Jon je tukaj, Tanja, da ne pozabimo, Ane in Katje. No, kaj pravite? Pravi, teoretično, bi morala muzeologija, preučevati tiste oblike, ki jih je mogoče izraziti in oblikovati z interpretacijo. Recite. No, ne pa noben noče diskutirati. Katja. Lucija, mogoče ti?
Ne, zakaj ne? Zato, ker preprosto, poglejte, Jelka, mogoče se ti spomniš, sigurno se ne. Dokler smo bili v skupni državi Jugoslaviji, je bilo seveda to izdelek ilirskih delavnic. Sigurno se to spomni v vseh starejših katalogih, recimo, imamo, ne? Ker je bil to Potem je to prepoznan. prišlo na slovenski denar, ne, oziroma na potne liste, Ja. potem je to slovenski simbol postal. Ja, absolutno. Ampak Simbol Slovenije. odlično, da si to povedala, ne? Na potnih listih imamo, v muzeju pa pravzaprav nisem prepričana, da je interpretirana tako, da prepoznamo ta del identitete. Ali se pa motim? Ne vem, no, kako v muzeju to interpretirajo, ampak gre za pač neko daritveno posodo, ne, ki je povezana z Ja, ne, gre pravzaprav. vsakim slojem, ne, tam imamo nekega kneza, ki sedi na Ja, povezujemo. Vse to je prestolu. res, ampak rekla slabo, kaj bi jaz rada poudarila. Ne, Prvič, to govorim, kako na muzeju to interpretirajo, ne, to spravo, na tisto, kar je na zunaj vidno, no, če poenostavim. ja. Ja, ne, pravzaprav, ne, recimo, če primerjamo s prejšnjim obdobjem, je bilo pove. Aha, vidim, Ana, reči. Ana je dvignila roko in jo ne slišim. A bi morala kaj. Jo, pa jo ne slišim. Dobro, imamo slabo povezavo. No, ampak rada bi vas opozorila, ne, na tisti element, ki smo ga opozorili pri identiteti, družbeni, ne, se pravi čas, prostor in seveda družbeni element. Kako se je v prejšnji državi, kjer se je dalo to identiteto ilirsko, ko podlaga, ne, procesom same državnosti in del pravzaprav tudi jugoslovanske identitete. Ne, in kako danes slabo utemeljujemo, ali pa bom rekla, tako neopazno, ne, se izogibamo pravzaprav temu, da bi izrazili in oblikovali z interpretacijo. Skratka, ni nekaj, še več kot to, da ne bo zdaj samo pritoževanje z moje strani, ampak še več kot to bi rada predvsem opozorila, da se temu nekako v prid dobre komunikacije pravzaprav ne moremo izogniti in da je treba to odpreti, to vprašanje odpreti. Skratka, muzeologija ustvarja merile za utrjevanje lastnosti predmetov, ki znotraj muzealnosti prispevajo k izražanju določene identitete. Ne? Je pravi, je to so naloge teh vseh, pravzaprav, nekaj teh procesov muzealizacije. Ne? A lahko, Prosim, prosim. ne, samo zanima me, a se pravi, interpretacija samo v smislu, kako se to uporablja, oziroma zakaj se to uporablja, ni dovolj v tem smislu. Ja, zato ker potem seveda, zato ker ljudje, ki pridejo v Narodni muzej, katerikoli je, ne, pravzaprav pričakujejo, da bodo doživeli eno tako interpretacijo, da bodo čutili nekakšno povezavo med tem preteklostjo in sedanjostjo, kar smo tudi rekli, ne? Da natančno tako tudi poteka, ne? Predmeti temu služijo. Zdaj, ko ti seveda pojasniš, da gre tukaj za nekega kneza, da gre za, recimo, veliko krat to pojasnjujemo, zdaj mogoče približno tako je, ne? Veliko krat povezujemo tudi za homersko Grčijo, povezujemo za Etruščani, povezujemo, še prej smo povezovali, kaj pa vem, s čim, s celim ilirskim svetom, ne? Ne, točno to bi rada povedala, ne? Da v tedanjem času je bilo to dobro čutiti, da je to del neke skupne preteklosti. V sedanjem času, ko smo obtičali pravzaprav samo na, kot to, kar je Jelka zelo lepo opozorila, na zunanjih
dogodkih, ne, prvič se izognemo, če se le da, tej duhovni dimenziji, ki jo seveda težko poznam, prepoznamo, le bi bilo najbrž treba sešti v mitologijo ali pa ne vem v kaj, ne, ali pa nekle, se, to je težko reči, no, ampak vendarle. No, in nekle, zdaj se reče običajno, da so to ljudstva, ki so bila sorodna Ilirom, a ne, ali pa ne vem, kako se, Kaja, mogoče se ti spomneš, kako se to označuje, ali pa Katja, tlele imam en čet, kdo je rekel, mi je napisalo, da, ste, da sem blokirana, Ana, Ana, takoj, lej, nočem te blokirati. A zdaj gre? No, pa je napišen. Nisem te blokirala. No. Evo, dajmo pa videti, če bo kaj, ne? Hočeš reči, recimo, da pač v muzeju je razloženo to, zakaj je bila rabljena, skratka, vsa ta arheološka pa historična. Ja. Ha? Ni pa dost dobro razloženo prav to, kako je bila simbolno rabljena. Recimo, sploh ni tega, da je v pasportu. Recimo. Ja. A je bil tudi, da ni ta ves, da ta ves manja. Sej, jaz tudi vas sprašujem, ne? Kako bi se dalo pravzaprav pojasniti, da vendarle gre za nekaj, kar je, to, kar je bilo dobro izpostavljeno s tem, ko postane del pasoža, ne? Da je to naša lastna dediščina. No, še dlje moram to pojasniti, ali pa drugače. Recimo, staroselci v Severni Ameriki čutijo recimo tisto svojo dediščino kot dediščino svojih lastnih prednikov. V slovenskem prostoru, pa najbrž tudi, ali pa recimo vikingi čutijo to kot svojo lastno dediščino. Italijani, kljub temu, da je troščani in italijani, menda niso nič genetsko povezani, čutijo kot lastno dediščino. Grki čutijo kot lastno dediščino. Ali Slovenci tudi čutimo kot lastno dediščino. Samo to sprašujem. A imate občutek? Jaz mislim, da zelo premalo poznamo ta ljudstva, da bi jih lahko povezali se z njimi. No? Mislim, kaj pa vem. A pa da niso dovolj dobro predstavljena, no? Da bi jih lahko vzpostavili to kot naše prednike, kaj pa vem. Ja, se... Ampak to ni stvar ene muzejske interpretacije. Mislim, ja, ampak to je najmanjši del. To se v šoli začne, ne? Mislim, tlej je pač itak to, ne, lahko je karkol vzameš za svojega pač prednika. Itak sej te nacionalne 19. stoletje mitologije so pač mitologije, ne, tako da pač to, kar se odločimo načeloma, je lahko. Zdaj, kdo odloča, ne, je seveda vprašanje, ampak mislim, Britance to nikoli ni zmotilo, oni imajo tudi Rimljane za prednike, pač njih ne ostal glih neki fulno, da se ne bi počutili superiorne. Ampak to je potem vprašanje tega, kako se to komunicira, kako je Lucija rekla, ja, v izobrazbi, kako je to predstavljeno že otrokom, ali to vzameš kot nekaj svojega, ali pa pač ne, a ne. In zdaj je čisto odvisno, mislim, po mojem je to ful odvisno od vzgoje in od tega, kako se mi, mislim, na nek način, kako se mi kot znanstvenike oziroma tisti, ki komuniciramo dediščino, postavimo. Ja. Znači se pa tudi mi ne moramo odločiti in ne znamo odločiti, pa imamo pa problema, ne? A, to, to. No, to so bile pa dobre besede. No, pa še en vidik je, ne, mogoče, da to, da recimo se Slovenci ne znamo identificirati s svojimi predniki, ne, na kateri, ki so živeli na istem prostoru, mogoče je to povezan tudi s tem, da smo tudi sicer tako razdeljeni. Ne? Mi se ne čutimo, recimo, povezani z, malo karikiram, z Avsenikovo glasbo, ne? Kaj je pač to rovtarska, kmečka in tako naprej. Hkrati smo pa vsi kmečkega rodu. Ne? Vse, če gremo dva kolena nazaj, smo vsi s kmetov. Tudi to,
Ampak jaz bi rekla, pravzaprav gre tukaj za več zares, ne, v temo, v tem sprejemanju preteklosti. Ne. Prvič, recimo prazgodovina, pa tista potem krščanska preteklost, ne, izrazita zareza, ne, ki je historična. Drugič, zdaj, se veste, mi smo bili pod Habsburžani, ne, in tako dalje in tako naprej. Drugič, potem recimo naša jugoslovanskost. Tretjo, recimo zareza, mogoče tudi sedanji čas. Ne, in kar naprej prihaja do nekih zarez, in seveda je to povsod, ampak bom rekla, hočem povedati, da je naloga muzejske interpretacije tudi to, da skuša nekako predstaviti te predmete kot del narodove preteklosti, kar je zelo nevarno, kar je tudi Kaja dobro rekla, ne? Lahko zveni nacionalistično, lahko dobimo takoj Heimat muzej, vemo, da to ni bilo pozitivno, drugič pa seveda je zelo naporno potem priznavati tudi naš problem, ne? Te alternativne ali pa odpirati alternativne interpretacije in tako naprej. Ne? Dobro je. Tako, ne, samo ne, se pravi, pravzaprav strukturalna analiza predmeta in strukture identitete ter njihove medsebojne odnose so naloge muzeoloških procesov. Ne? To sem hotla povedati. Ok, gremo še Hnegovski palač, čeladija. Ne? Evo, predmet muzeologije je točno to. Preučevanje lastnosti predmetov in dediščinskih sklopov, ne, ki so sposobni tega organiziranega in usmerjenega prenosa sporočil od posameznika k posamezniku v ali družbe iz ene dobe v drugo, ali pa iz enega konteksta v drugi kontekst. Verena, a to je tista čelada, ki je Narodni muzej Titu poklonil v Beogradu? Nisem prebrala pod napisa, ampak eno smo poklonili Titu. Dobro, srčno poklonili Titu. Ja. Ok. Je pa zdaj razstava, ena luštkana zgodba o njegovskih čeladah. Trenutno je v Kamniškem muzeju, Narodni muzej in pa Dolenski muzej so naredili zelo luštkano razstavo. Ja, pa ja. Govorim tudi o Titovi čeladi, ali ne? Se bojim, da ne. Se bojim, da ne. Ja, treba je seveda te stvari odpirati. Ne? Dobro. Rekla, da predmet teh muzeoloških preučevanj, no, kar je tudi Jelka zdaj fajn rekla, je tudi zgodovina postopkov organiziranja in prenašanja omenjenih sporočil. Pravi, ne moramo zamolčati tega, kar je bilo v preteklosti, ampak mora postati pravzaprav eno celovito skupno znanje. Dobro, Matjaž, kje si? Nam je, upam, da mi še ni pobegnil. Ne, tukaj sem. Ti? No, kje smo? Ja, Prešernova hiša. Kaj imamo tam na stolu? Kje? A ja, to so te hlače, a ne? Spodnice, kako že. A je tako zdaj zgleda, to nisem bil zdaj že dolg sajta. Ti pa z Matjažem se smejeva, ker smo o tem debatirala v novi postavitvi Prešernove sobe oziroma Prešernovega muzeja. So dali se šiti široke spodnice iz te dobe in jih obesli tam na stol in so rekli, da to je pa zdaj del te zgodbe. Okay. A koga kaj moti? A je to del pravzaprav prešanje te sobe dejansko je v tem, da je zelo malo originalnega pohištva, ampak vendar, nekaj kosov pa je originalnega pohištva. Ne? Rekla, da je tukaj se postavi vprašanje, ne? Ali so te spotnice kaj dodale k identiteti podobi te sobe, k avtentičnosti Jelka, ker je to kljub temu tudi nepremično. Rekla, kaj menite? No? Ja, jaz sicer nimam tukaj kaj dodati. Najbrž so bile tudi kakšne gate, kde je takole nastavljene. Ampak nekaj pogrešam. Reči. Pogrešam kahlo. Ja, to pa brez dvoma. Brez tega ni šlo. Ne.
Ja. Namreč prejšnja postavitev, ko si prišel v sobo, je imela pravzaprav eno zvočno opremo, ne? Matjaž, če se spomniš. Ne? Ja. No, ampak kaj bil tvoj očitek, recimo? Nekako te ni legla na dušo ta zdajšnja postavitev. Ja. Ja, mislim, ne vem, škoda samo, da je te gate tukaj. Se to je zanimivo, da so v bistvu naredili, da je bolj živahen, pa da je bolj domače. Ampak s tem gatem, ko jih prav izpostavljajo, no, pa v bistvu pri, kot sem slišal, tudi pri vodenju skozi hišo prav naglasijo, ne? Pa so tudi prišle tako kritike od obiskovalcev, da ni čist najbolj primerno. V bistvu, da to, ne vem, ta humoren element, ko ne bi ga dobili s temu, ni, nekako ne pritiče temu. No? Bi lahko druge stvari izkoristili, kot pa to. Ja. Ja, na vse zadnje res, ne? Se tlele gre pravzaprav za tragičnost, ne? Tako je, tle je v bistvu vključal, ne? Ja, pa mi priširna pravzaprav skušamo to sporočilo dati, ne? On je postavil na piedestal slovenski jezik, ne? Same po sebi pravzaprav niso nič kaj taga, ne? Ampak ni sporočilo, vendarle tega muzeja ni v tem, da je priširen imel gate, ne? Ampak on ima lahko tudi kahlo zraven ali pa kaj druzga, ne? Ampak, ne rekla. Ni nobena anekdota, ne, v njegovu povezana prav s tem. Nič ni povezana. Poznal, ne? Ne? Ne. Zaprav preusmirjamo pozornost v nebistven del, ne? Rekla, ne? Tako da jemljamo eno plast pravzaprav, ne? Dobro, zdaj pa samo še kako je potem seveda mora imeti metodologija, strukturirano muzeologija, kako razlikujemo identiteto muzejskega predmeta. Ne? Pravi, konceptualna, ne? Predhodi, to je tisto, ne? Ki nastane koncept, preden dobi predmet svojo materialno obliko. Stvarna, je v trenutku njegovega nastanka. Tle dajmo biti pozorni, pa bomo šli mogoče en dias nazaj in mu skušali najdeti. Aktualna stanje predmeta taka, kot je v času realnega stika in obravnave, taka, ko imamo v rokah. Strukturalna, to je tista materialnosti predmeta in funkcionalna, ne, to je identiteta namenskosti. Ne. V okviru se dogajajo spremembe vsled propadanja in tako dalje. Ne. Tudi Peter van Mensch je veliko pisal. Ne, za arheologa, recimo za umetnostnega zgodovinarja, tudi, ne, rekla, za muzealce vse, ne, je zelo pomembno, ne, da vemo, kaj je nek predmet po samem konceptu, ne, ker lahko bi se tudi izjalovilo in imamo predmet. Aha, Nina se nam še priključuje. Ja. In bi imeli pred sabo nek predmet, ki samemu sebi ni podoben, se pravi, je zelo pomembno. Aktualno tudi nekaj, kar je stanje taka, kot je v času našega realnega stika. To bomo tudi videli, kaj pomeni z vidika, recimo, arheoloških izkopavanj. Strukturalna, to je tist, kar sem prej omenila, ne? Ali je predmet še sploh ima strukturalno identiteto, ko smo mu z raznimi umetnimi masami nadomestili vse tisto, kar mu manjka, in funkcionalna, to je identiteta namenskosti. Dobro, gremo konceptualna, recimo tle imamo poročni prstan, ki pravzaprav garantuje rimski, ga večkrat govorila, Jana ga tudi dobro prepoznava, ne? In sicer, ki je bil znak polnega državljanstva, polnopravnosti, a ne, na roki rimskega državljanstva, ne, in pomeni pravzaprav tudi družbeni status, družbeni status in tako da naprej. Pravi, že sam po sebi je zasnoval, a ne, da simbolno predstavlja povezovanje, ne, se reče dextrarum junkcijo ali sklepanje obeh desnic, kar je pomenilo sklepanje pravno veljavne te
zakonske zveze. Ne? Te pravi že konceptualno, stvarno tak, kot je nastal, aktualna, recimo taka, kot nam je steklena plošča na njega padla, pa se je mal potlačil, kar je grozno, ne bi smelo biti slišati, ampak se je zgodilo, ne? Žal. Strukturalna, ne? Je zlato, kar je 100% ali manj procentna in tako naprej, in pa seveda identiteta namenskosti, funkcionalno si ga nadeli takrat in takrat. Ne? Časovno odrejanje je stvarna, ki gre linearno znotraj naravnega časa, aktualna v komunikacijskem in dokumentacijskem času. A ne? Da pravi, to bo najbrž za Nino bolj zanimivo, a ne? Ne se obremenjevati toliko, a ne? Skratka nekaj, kar govorimo, recimo, ko predstavljamo, ko dokumentiramo in potem v informacijskem času, ne? Ko nam je to dostopno v različnih obdobjih, recimo. No, gremo k enemu zanimivemu primeru. Če seveda ne bi jaz tega vedela, bi takoj, ko sem prišla predmete iskati za zlato dobo na Narodni muzej v laboratoriji, kjer so nam jih ljubeznivo očistili, pravzaprav mi smo dali naslov zlata doba z vsem pompom in tako dalje, ne? In pridemo iskati te predmete in mi jih dajo v roke take. Pač taki so predmeti, ker znanost restauratorstva to zahteva. Ta obloga, ki je nastala v grobu, ima odtis blaga, ki je zelo pomemben podatek in se pravi, ni šans, da bi to vzeli dol, ker s tem uničimo pravzaprav neko dokumentacijo. Tole je nastala seveda zarjavela kos rje, ki je seveda tudi nastal v času pokopa, mislim, ko je bila ta fibula v grobu. In skratka, ideja je bila, da mi to v imenu znanosti, pravzaprav moramo predmet tako hraniti, kot je. No, jaz seveda nisem pristala na to, kajti to gotovo ni tisto, kar bi javnost rada. In sem ustrajala prav v luči teh teorij, ne, kaj je pravzaprav konceptualna, stvarna, aktualna, ali nas zanima, ne, pravzaprav neka stanje v grobu. Koga nekaj zanima, javnosti gotovo ne, znanstvenikom, to se da potem seveda drugače rešiti. Ne? Tudi strukturalna, seveda to ni identiteta tega predmeta. Ne? Zdaj imamo kar nekaj ne, močnih dokazov proti. In sem ustrajala, da so potem seveda to odstranili, shranili, fotografirali in da imamo potem predmet aktualna, ne? Evo obravnave in na koncu pravzaprav predmet, ki je bil na ogled v samem muzeju. Ne? In kjer smo dodali potem seveda tudi ostale interpretacije, kako se je nosilo in tako naprej, da je bilo ne konceptualna ali idejna identiteta v informacijskem času, ko bo fotografija na razpolago in boste lahko dostopali, lahko videli predmet, lahko pa tudi seveda do tistih okruškov shranjenih. Ne? Kaj hočem povedati? Ne? S tem je seveda dobila popolnoma drugačno podobo, ne? Tudi zapestnica je bila absolutno vsa imela gor vse te ostanke in je izgledalo, rekla, daleč od tistega, kar smo hoteli sporočiti, ne? Da gre za imenitne zlate najdbe Gorenjskega muzeja. Ne? Pravi, ja. Zasmišljam nekaj dodati tukaj. Ne? Recimo kolegi restauratori, ko so restaurirali Langusovo stropno fresko v Frančiškanski cerkvi v Ljubljani, ne, je naša kolegica, umetnostna zgodovinarka, no, tak je zdaj v Mariboru, Barbara... Murovec. Murovec, ja. Je bila članica komisije, ne, in je ustrajala na tem, da more črnina na freskah, ki je posledica pač sveč in vsega, kar se je tam dogaja, ostati. Ne? Ja. Ker je to tudi dokument časa. Ne? Ja, to je isto izhodišče. Ja. Ne? In res... so lahko mi prepričali, da to pač je smotr restauriranja to, da se nesnage odstranijo, ne? da pač spet vidimo tako, kot je približno bila v času nastanka. Ne? Se tudi potem te
manj vidne retuše delajo, ne, zato da se nekako celovito zlobi nazaj, ampak če blizu pogledaš, še zmeri vidiš, da je to retuša. Ja, ja, ampak recimo jaz sem imela celotno, res vsi v Narodnem muzeju so spodaj stali pred mano, cela ekipa konzervatorske delavnice, a ne, ki je ustrajala, da pač tako more biti, ker so se oni tako odločili. No? In takrat moram reči, da mi je resnično pomagalo teoretično znanje, ne, se rekla, oprostite, kako se že reče, muzeologija preučuje vse tri ali štiri identitete enakomerno, ne, vse so pomembne za identitete, identifikacijo muzealnosti, a ne? Ampak s ciljem doseganja optimalne možne komunikacije dediščinskih vrednot, ne znanstvenih, ne konzervatorskih, ja? Ne, to je pa res, taka, res fino, ne? Čemu sledilo, čemu sledijo, ne? In tle se seveda potem tudi ločita temeljne znanstvene discipline, a ne, ki obravnavajo stvarno, strukturalno, funkcionalno identiteto, malo kdaj, pravzaprav aktualno in zgodovinsko, kar smo tudi zadnjič rekli, a ne? V čem se razlikuje pravzaprav rekla, zgodovina ali pa dediščina. Ne? Dediščina obravnava tudi današnji čas, tudi prihodnost, medtem ko arheologija in zgodovina, predvsem pa preteklost. Eko, takole bi morala zgledati. Lahko še jaz nekaj vprašam? Prosim. Ta oklep v Gorenjskem muzeju tudi v bistvu delno predstavljen tako, kot glikar potegnili iz zemlje, a ne? A je to s tem namenom? Ne vem, s katerim namenom, ker me nikoli ni nihče nič vprašal. Prvič, če pa smem reči, ne, ne bi smel biti oklep tako razstavljen, ker propada pred našimi očmi. Drugič, predvsem tudi zato ne, ker je bil dvakrat plačat, pa sa, dva oklepa, pa sam eden je bil narejen. In tretjič, moram reči, da so ljudje šokirani, ko to vidijo, ker ta, ne, kakšen je že naslov v blesku kovinske oprave. Točno to, ne, kar jaz nisem dovolila. Če pogledaš to zapestnico, pozlačena, srebrna zapestnica, ne, da pravi, da dejansko pravzaprav nič od tega. Če bi jaz to postavila, zanikam, ne, točno to, kar smo rekli, ne, da pravi, s ciljem doseganja optimalne možne komunikacije dediščinskih vrednot. To ne sodi k nobeni vrednoti. To, da nasprotno je pravzaprav zanikanje vrednot, če ti postaviš v, in tudi proti vsem etičnim in profesionalnim izhodiščem, ne, nekle, predmet, ki je propada pred našimi očmi. Ne. Ja. To je šokantno sporočilo. Da to ki si predstaviš... ga ne bi imeli do ustanova nikoli privoščiti. Prosim. Mislim, to se bi dalo predstaviti samo tako, da se da resnično na analize, ne? Da se pač potem da primerek blaga zraven, ne pa pač ostankov, ker potem dobiš še eno komponento, ki jo ponavadi pač malo zanemarjamo, ne? In to je pač vse, kar propada, ne? Dejansko, vse organske snovi in podobno. To bi bilo pol bolj zanimivo kot to, da je recimo... Pač... Ja. Vse smo dali, Kaja, ni bilo, ja, ja. Bilo ampak je bila risba in je cel plakat, ki je to prikazoval. Ne? Tako da točno tako. Ja, ja. Recimo tudi pri oklepu bi lahko podobno naredili, ampak lele ni namen, da bi videli, kakšen je bil v zemlji, ampak preprosto, ker ni restauriran, kar ne bi smelo se zgoditi. Ja. Zato, ker sporočilo je, ne, kako je že rekel profesor Šola, ko vi, ne, če vi ne pripravite, oblikujete tega sporočila, razstavnega sporočila, si ga bo oblikoval obiskovalec sam, vendar ne bo nikoli tako, kot bi ga vi želeli. Se pravi, to glavno sporočilo, ta šok je, da nismo vredni, da imamo te ne skrbimo za svojo dediščino. Ja, se to sem imela jaz tih ta primer, smo bili s kolegi 14 dni ali pa 3 tedne nazaj v Gorenjskem muzeju, so bili pač zgroženi, a ne? Zakaj je to tako, zakaj to propada, zakaj tega nobe, mislim, pa če vidimo, da propada, a ne?
Ja. Tako da knjiga vtisov in pohval je zna biti zanimiva. No? Naslednjič, ko boste knjiga vtisov in pohval v muzejih, tudi to je treba vedno vzeti z rezervo. Običajno napišejo notri ljudje nekaj všečnega, ker tako se to napiše. Ne? Ali pa prav neumne stvari, kar jih otroci napišejo z debelim, pa moraš pol to strgati ven. Ne? Tako da to je en vidik, ki pa ni celoten. Ne, tisti celoten, recimo, tole ne bi propadalo, ni bilo problem v tem, ampak ni bilo tisto, kar smo hoteli sporočiti. Več ni prezentno. Ne? In predvsem ni, ne, del tiste identitete, ki sodi v komunikacijsko in karkoli že. Ok, pravi, s tem bomo tudi počasi zaključili, ker je že 15 minut česa, ne, gledajte, muzeologija raziskuje in komunicira pomene predmetov in sklopov. Se pravi, ne komunicira o pomenu arheologije, kar mi večkrat rečejo, ali pa o pomenu muzealca, ali o pomenu mojega znanja, ne? Ampak pravzaprav pomene dediščine, pomene predmetov ali pa sklopov muzejev, ne? Ustvarja sporočila in prenaša miselne koncepte. Ne? Kaj je miselni koncept ob predmetu, ki propada? Najbrž ni treba posebej povedati. Ne? Ali pa miselni koncept, ki se izoblikuje ob tem, ko nekdo ni mislil na svojo javnost, recimo, ko vidi tole, ne? Kaj nam to kažejo? Se to nikoli ni bilo, ne? Na roki te knjiginje, ampak v nekaj v grobu, a mene zanima, kaj se dogaja v grobu, potem moramo dati tu črve zraven, prostite. Ampak, že veste, sem pač arheologinja. Ne? Ja, miselne koncepte, ne? Ki jih moramo pravzaprav mi za svojimi raziskavami in za samim metodo, ne, izpeljava tega oblikovanja tega sporočila, pravzaprav razvit, ne, do te mere, da vključimo miselni tok današnjega obiskovalca. Se mora nanašati na danes. Ne? To se v ničemer se ta identiteta pravzaprav ne nanaša, ne, na tisto stvarno identiteto, ne? Ampak je bila aktualna v času odkritja. Ne? Ja pravi, mi ga moramo voditi k nekemu vrednostnemu sporočilu. Ne? Vključuje seveda spoznanja temeljnih znanstvenih disciplin, absolutno bazira na temu in pa deluje, to moramo pa zdaj upoštevati, v svojem informacijskem in komunikacijskem segmentu na povsem drugi ravni kot temeljne znanstvene discipline. Ja? Da pravi, arheologija, pa tudi konzervatorstvo, pa tudi kemija, pa ne vem, kaj je bilo še zraven, rentgenologija, ne vem, kaj vse zdaj imam nalagama, ne? Ampak muzeologija pravzaprav gre čez, ima družbene naloge. Se ne moramo izogniti, spomnite se vprašanju identitete pri situli. Se ne moremo in ne smemo temu izogniti, kajti to so muzeološke naloge. Kako bo to reševalo, to je drugo vprašanje. In najbrž tudi ni nujno, da najdemo odgovor. Treba jih je pa začenjati, treba je slišati alternativne teorije, se z njimi soočati, odpirati dialoge. Ok. Ja. Verena, lahko sem eno stvar, ja. Jaz morala zdaj pač tudi, ker... Jaz se tudi jaz bom nehala, ja. Ja. Zdaj sem brala in člančič, oziroma poročilo, da v okviru šole muzeologije, oziroma šole prenove, ne muzeologije, šole prenove, tale, v Škofji Loki, ja. Kako je že ta Hafner Dolenc, ne? Ja. Oni so zdaj dobili nek evropski oziroma Interreg projekt, kjer skupaj z Italijani tudi, mislim, proučujejo, kako dediščina vpliva na šolske otroke in sicer ali se ta dediščina interpretira v izvirnem okolju ali pa v pač, muzeju oziroma znotraj nekega dediščinskega kompleksa. Ne? Bojo delali prav meritve, ne?
Tako da mogoče je to tudi, da bi povabili kdaj Matejo Hafnerjevo, pa da kaj jo, pove o lahko tem. bi. Lahko se z Matejo so kar dobro sodelovale. Ja, se mi zdi kar zanimiv pristop, da sicer zdaj so šele začeli, ne, mogoče malo počakali, da pride do kakšne okay. Dobra informacija. Ja, ja, ampak skratka, namen je, ne, da se potem ugotovi, kjer okolje je najbolj primerno za posredovanje teh informacij otrokom, ne pa tudi s katerimi metodami. Viš kako, lele, jaz vidim kar več izzivov, ne? Da vprašanje je tudi recimo, kakšne sorte muzejev imamo, ne? Ja, no, zdaj, oni bojo pač to delali na nekem vzorcu. To, kar imamo, ne? Ja, da vem, kateri vzorci pa bojo vzeti. To pa, to pa tudi jaz. Mogoče bomo pokontaktirali, prav zanimivo, ne? Dobro, jaz bi potem pri temo za nocoj nehala, tako da sem vam malo praznike podaljšala. Upam, da sem odprla kakšen pogled. PDF oziroma posnetek vam bom poslala, če boste PDF pa tudi lahko dobite. No? Tako da si boste. Drugač pa seveda študije izhajajo iz Menša, predvsem pa seveda iz Marojeviča, Tomislav Šola, te temeljne stvari, ki smo jih omenjali. In seveda Zbinjek Stranski, ampak to so pa že bolj razširjene študije, tako da ostanite pri temeljnih stvarih in se te ne vas vodijo po svetu. Kaj, Jelka, ti odhajaš? Rečemo, Matjaž, rečemo za drugič, če 14 dni predstaviš. Ja. Ok, velja. Ja, potem Mojca. Aj, jo še imamo. Ja. Aha, bo, ti imaš tudi nekaj, če 14 dni, ne? Ja, midva sva se z Matjažem pogovarjala, na kakšen način bi lahko dopolnjevala kaj te najne vsebine, tako neke 4 variante so bile. Potem sva se dogovorila, da jaz predstavim ta projekt Hiša na hribu, ki gre tudi super za upravljanje v bistvu, tako da lahko to tudi, ne vem, skupaj narediva ali pa recimo najprej on, potem jaz ali kaj tazga. Ok, če 14 dni, pa bomo, pa tudi, če boste za to, bomo snimali, pa bomo dali posnetek na društvo ali pa kakorkoli se boste odločila. Najbrž je pa priporočljivo, tako kakšen koncept, tako da tudi ostane. Pa tudi, moram reči sama, da veliko krat me vodi k marsikateremu dobremu razmisleku, pa celo k preglednim člankom, ko moram strukturirati si ta predavanja. Tako da ni odveč, a ne? Ko moramo drugim razlagati, se največkrat sami največ naučimo. Dobro, jaz se vam za nocoj zahvalim. Vas lepo pozdravljam in se priporočam čez 14 dni. En lepo dobro noč. Adio. Adio. Živjo. Jana, živjo. Ja. Lahko noč. Katja, lahko noč. Jelka, lahko noč. Lahko noč. Ja, Tani, še nismo rekli lahko noč. Kaj, ja, nisem te že 100 let videla. Ja, je kar zdaj, bilo kar pa, mislim, je bilo kar noro, no. Kaj si imela v Albaniji? Konferenca? Rimska, mislim, ni rimska pogrebna, Nekropole Research Network je bil in letos slučajno je padlo tako, da je bilo pač v Albaniji, lani je bilo v Atenah in to mislim, da sočasno z rekretarijo, kar je bilo manjši problem. Kaj, jaz sem itak bila na Nizozemskem, ali kako že takrat. Ja. A naslednje leto bo pa ali Izrael, ali Aleksandrija, ali pa Frankfurt. Tako da bo zanimivo, mislim, bom videla, ker jaz bom naslednji let kar veliko že bukiranga in če mi bo zneslo, bi bilo fino. No, kaj tako, pač meddisciplinarno je in več različnih obdobij in ta pogrebne so zmer zanimive z tega stališča, ker okay. Vidiš pol več stvari, a ne, kot super bi samo z Rimom. Super, super. Si ti uspela, si fajn imela, si zadovoljna? Ja, mislim, jaz sem imela svoje v bistvu o strukturah na grobiščih, predvsem Zemone, ne, to, kar sem imela za doktorat, ki niso grobovi, pa se pripravljajo. Ja, oprosti, viš kaj, snemanje moram ugasiti. Bi bilo fajno.